Tradicionalno svež. Agra, mednarodni kmetijsko-živilski sejem. V Gornji Radgoni od 24. do 29. avgusta. Sonce pala nas kosije, tam kjer ptičice žgolijo, srca vsem se veselijo. Tam dom je naš in vaš, tam dom je naš in vaš. Kjer zala so deklita, nage rožmarin preplita, pitje fantoma so dmiva, da ti duša prekipiva. Tam dom je naš in vaš, tam smo mi, tam smo mi, tam smo mi in z nami vsi. Tam smo mi in z nami vsi. In z nami vsi. Dobar dan vsem in dobrodošli v Gornji Radgoni in na svečani podelitvi priznanj Zadružne zveze Slovenije. Spoštovani zadružniki, spoštovane zadružnice, cenjeni gostje in seveda vsi drugi dobrodošli. V krajih, kjer so tudi pisana polja, kot jih videvamo po naši vsej lepi domovini in želimo si, da bi tako ostalo, kaj ne? Vokalna skupina Inspiritu iz Vojnika bo s pesmijo povezovala besede gostov in moje. Zakaj ime Inspiritu v duhu? Zato, ker pojejo z dušo. Tako kot vi obdelujete svojo zemljo, skrbite za živino, hranite in prodajate pridelke. Kadar delamo z dušo, polnimo tudi sebe z dobro energijo. Sicer pa številu 3 naj bi v splošnem pripadala energija kreativnosti in te vam privoščimo res veliko. Že več kot 50 let se srečujemo takole na kmetijsko-živilskem sejmu v Gornji Radgoni, na dan zadružnikov vedno v sredo, torej tretji dan v tednu. Na tej slovesnosti se vas vedno zbere veliko, prav iz vse Slovenije. In že kar nekaj let sem z vami tudi Ida Baš. In tudi sejmom. Sejem Agra že več kot 50 leti povezuje slovensko pridelavo in predelavo, jo predstavlja domačim in seveda tujim obiskovalcem, prepleta sedanjost in prihodnost. Danes zanesljiva oskrba s hrano seveda postaja vse pomembnejša. Soočamo se z velikimi podnebnimi spremembami, ki povzročajo hude naravne nesreče. V ospredje prihaja trajnostna raba naravnih virov in skrb za okolje, v katerem živimo. Pridelava hrane, poseljeno in obdelano podeželje, znanje in sodelovanje. To so izzivi za prihodnost. Povezani v zadrugah, te imajo več kot 140-letno tradicijo, ste seveda močnejši na trgu, v pogovorih s kupci in dobavitelji, uspešnejši pri kmetovanju. Skupnimi močmi, z osebno zavzetostjo in s podporo države uspevate postavljati dobre temelje za uspešen razvoj slovenskega kmetijstva in podeželja. In to spoznavajo tudi drugi v širšem okolju. V zadnjem letu se namreč znova širijo zadružne vrednote in načela, kot so poštenost, solidarnost, socialna odgovornost, skrb za druge, tudi na druge nekmetijske dejavnosti se širijo. Zadružniki in zadružnice se trudite te vrednote ohranjati in tudi okrepiti. Priznanja, ki jih bomo danes podelili, so skromna zahvala nagrajencem za trud in prizadevnost.
pa tudi spodbuda za nadaljne delo drugim. Zadovoljstvo v delu pa je zagotovo tudi ena oblika ljubezni. V numerologiji predstavlja številka 3 zakon ljubezni. Vsako živo bitje na svetu bi moralo občutiti žar ljubezni. In včasih nas na ljubezen spomnijo tudi poeti in eden takšnih je zagotovo Feri Lajnščak, ki je zapisal besedilo, ki ga bomo zdaj seveda v glasbenega slišali, v glasbi ga je Ambrož Čopi in Spiritu. Ljubim svilo tvoje kože, a po njej moj prst drsi. Čutim tiste drobne mravlje, ki si iščejo poti. Ljubim toplo svilo svitje zika, želje, ki prevzila je oba. Ljubim drugi breg pogleda, ko potem zapreš oči. Ko zapreš oči. Čutim roko, ki je leda. Leži, ljubim zadnji raz ob dotika, ko potem živiš, skoraj spi. Čutim zopet, da sem tvoj in da s tabo spet živim. Ljubim zadnji ob dotika, ko potem da sem tvo in da s tabo spet živim. Ljubim. Hvala, njihovemu petju bomo še prisluhnili. Iz zgodovinskega pregleda zadružne zakonodaje je razvidno, da prvi zakon, ki je zaznamoval začetek zadružništva pri nas, izhaja iz leta 1873, znova smo pri trojki, zakon o pridobitnih in gospodarskih zadrugah. Sledil je zakon o reviziji pridobitnih in gospodarskih zadrug 1903. leta. Izjemna vloga in simbolična pomenljivost pravzaprav števila 3 se med drugim kaže tudi v tem, da je to eno najpogostejših pravličnih števil, trdno zakoreninjeno v ljudskih pripovedkah, bajkah. Spomnite se, kako je že bilo trije zmaji, trije bratje, tri kraljice, mi imamo danes tukaj dve kraljici, morda pa še manjka kraljica zadružništva, kdo ve. Pak pustimo čas v čas, kaj ne? Imamo tudi ne na zadnje Triglav, a ne? Na naši slovesnosti bodo svoje razmišljanja razglinjali pred nami trije govorniki. In ker je v moški družbi še kako dobrodošla seveda tudi ženska, tako kot v pravljicah, bo spregovorila tudi gospa. A lepo po vrsti, najprej uvodna razmišljanja predsednika Zadružne zveze Slovenije, gospoda Petra Vriska. Spoštovani zadružniki, spoštovani kmetje, lep pozdrav vsem skupaj. Še posebej moram pa pozdraviti danes nekaj visokih gostov. Če bi vse, bi rekel, pozdravo, ki so danes tukaj od županov, poslancev, državnih svetnikov, bi kar pol tega časa namenjenega tej podelitvi porabo, ampak tiste, bi rekel, nekatere pa moram osebno pozdraviti in sicer najprej gospoda Mitja Bervarja, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije. Lep pozdrav, Mitja.
Potem gospoda magister Dejana Židana, ministra za kmetijstvo in okolje. Minister, lepo zdrav. No, danes ste verjetno kar opazili, kateri več prihajate sem, da imamo tukaj z nami tudi bivše predsednike državnega sveta od prejšnjih mandatov. Zelo vesel sem, da so danes tukaj, ni slučaj to. Državni svet je namreč vedno izjemno, ne samo v besedah, tudi v dejanjih podpiral kmetijstvo in podeželje, tudi takrat, ko so bila kakre teme, ki niso bile najbolj všečne. Ker veste, v politiki je tako, da včasih je bolj štih biti ali pa tudi reči, kaj tako proti z vetrom, torej kakšno stvar povedati. Ampak moram povedati, da je državni svet in še posebej tudi bivši predsedniki državnega sveta so se dosti krat izpostavili za kmetijstvo, za podeželje, še posebej tudi za zadružništvo in zato je danes tukaj prav lepo pozdravim, sicer kot prvega Toneta Hrovata. Lep pozdrav, Tone. Potem Janeza Sušnika. In pa seveda magister Blaža Kavčiča. Blaž, lep pozdrav. Gospoda Kristjana pa meni, da ni danes tukaj. Tako da res en lep pozdrav in pa tudi zahvala za vso to delo, ki ste ga opravili. Sicer pa je z nami tudi tukaj so danes tudi kar nekaj županov, je tukaj lep pozdrav mladim pevcem iz Vojnika, z mojega domačega kraja. Ponosen sem na njih, vedno kadar jih lahko kam povabim, ker res po ta bi rekel sloves vojniških pevcev ponesejo ne samo po Sloveniji, tudi širše po Evropi, kjer dobivajo tudi najvišja priznanja in mislim, da se tudi še en aplauz zaslužil tukaj. Nadalje so z nami tukaj tudi naši prijatelji iz Srbije, Rade in pa ekipa. Rade, mogoče ti ostani, da te vidijo naši zadružniki. Rade pa že poznate, ravno včeraj smo ugotavljali, bili smo na večeri pri Frangežu, 7 let že nekako intenzivno sodelujemo, tudi, bi rekel, tudi z nekaterimi ostalimi zadružnimi zvezami v balkanskih deželah. Lahko rečem, da na nas gledajo kot tiste, ki smo že napravili neko pot v tej Evropski uniji, mi jim radi pomagamo s svojimi izkušnjami, mi pa tudi radi gremo, kada nas povabi ali Novi Sad, Beograd, Sarajevo, Zagreb ali kamorkoli in mislim, da je prav ne samo iz teh prijateljskih odnosov, ampak tudi iz teh gospodarskih vidikov, da te stike ohranjamo. Z nami je tudi cela vrsta ostalih visokih gostov, tako da preko, sveda moram pa pozdraviti še posebej to pa apsolutno aktualno vinsko kraljico Slovenije. Lep pozdrav. Potem tudi mlečno kraljico Slovenije, tudi en lep pozdrav. In pa seveda še celo vrsto drugih uglednih gostov. Danes vidim, da je z nami tudi gospod Miro Cerar, ugledni profesor na pravni fakulteti, ki tudi se zanima za to naše podeželje in prav je tudi, da pozdravimo tudi ljudi, ki so na drugih področjih, pa so zelo pomembni za naše področje. Miro, lep pozdrav tukaj. Tako da mislim, da je to za začetek za pozdrave dovolj. Drugače pa gledajte, sejem je, torej letos je 51. sejem Agra. Seveda je zopet izjemno veliko dogodkov, vendar lahko rečem, da je ta podelitev priznanj Zadružne zveze prav gotovo eden tistih dogodkov, ki je najbolje obiskan in pa tudi nekako tako prisrčen, ker tu je pač nekako dogodek, ko se zahvalimo, ne samo da skozi, bi rekel, na teh raznih okroglih mizah se neke bolj razne tudi negativne stvari dogajajo, pa vedno so neki pritiski. Mi se pa danes tukaj spominjamo oziroma izrečemo zahvalo tistim našim zadružnikom in pa zadrugam, ki so v preteklosti dosegli pomembne rezultate in pa seveda tudi tem našim zadružnikom, ki so zaslužni, da smo danes tukaj, kjer smo. Vse je pač odvisno od nas ljudi in če ljudje dobro delajo, potem seveda je tudi situacija v gospodarstvu boljša, in seveda ljudem se je treba tudi kdaj zahvaliti. Tako da, kot eno tako pomembno zadevo bi seveda izpostavil, verjetno bo tudi še minister kaj povedal, to, da smo nekako tik pred tem, da se ti pogovori glede skupne kmetijske politike končajo. Mi smo tukaj kot Zadružna zveza, tako v Bruslu in pa tudi tukaj v slovenskem prostoru, ves čas aktivno upozarjali, da zadruge morajo imeti pomembno vlogo, pa ne zato, da kar tako nekaj govorimo, ampak 140-letna tradicija zadružništva jasno kaže, da smo kmetje povezani v zadruge že pokazali, da znamo in zmoremo ohraniti v slovensko podeželje, kajti zadruge smo edine, ki še nekako na podeželju zvesto in trajno ohranjamo delovna mesta,
takrat, ko so veliki trgovci trgovine zapirali in odpirali vele centre v velikih trgovskih centrih, nekako smo mi ohranjali to vez z podeželjem in to se mi zdi izjemno pomembno. Torej, v tem finančnem obdobju jaz mislim, da smo lahko kolikor toliko zadovoljni, seveda vsi bi želeli, da bi dobili še kaj več, vendar pa treba je vedeti, da je ta kriza torej v Sloveniji, Evropi in tudi po svetu takšna, da je to, kar je spogajeno, rekel, dokaj solidno. Predpostavka v Bruslu je bila takšna, da kolikor bodo subvencije nekoliko nižje, bodo cene kmetijskih proizvodov nekoliko porasle. No, ta drugi del je pa zdaj nekoliko kritičen, vidimo, da cene so v upadu. Jaz upam, da se bo to tudi popravilo, kajti izračun v Bruslu je bil, da bi naj standard kmetijstva zaradi vseh teh razmeri nekako ne padel. Jaz upam, da se bo te stvari v prihodnosti popravile. Mogoče nekaj konkretnih aktivnosti, ki smo jih imeli v tem zadnjem delu. Pomembno je to, da smo včeraj podpisali dogovor o sodelovanju in pa krepitvi partnerstva v zelenjavni verigi. Tukaj smo podpisali ta sporazum. Sodelovala sta dva največja trgovska sistema, Mercator in pa Spar. Pred 5 leti je bilo nemogoče pričakovati, da bi ti veliki trgovci se z nami sploh pogovarjali. Danes pa vidimo, da se potrošnik in pa ta slovenska javnost zaveda pomena doma pridelane hrane in jaz sem prepričan, da bomo tukaj tudi v prihodnosti sploh pri zelenjavi to proizvodno še ukrepili in da bomo uspeli tudi po primernih cenah to tudi prodati, za kar smo tudi zadruge v glavnem tudi odgovorne. O zakonu o promociji ne bi na dolgo govoril, promocija vemo, da je pomembna, danes vidimo, da če hočemo nekaj prodati, mora imeti proizvod neko zgodbo, ali je to vino, ali je to karkoli drugega in vidimo, kako znajo to delati Italijani, Avstrijci in tudi drugi in tu se lahko tudi od njih še marsikaj naučimo. Seveda, te krize, ki so bile v preteklosti, so zadružni sistem samo še bolj okrepile. Veseli me to, da kljub tej krizi, da večina zadrug v slovenskem prostoru pozitivno dela, ohranjamo slovensko lastništvo. Jaz v tej priliki ne bi želel politizirati, ampak malo se bojim, da bomo v teh prihodnih časih prodali vse tisto, kar je še kaj v domači lasti. Sploh zdaj, ko so tako nizke cene, mislim, da te kupnine od teh podjetij, kjer je država še lastnik, da to ne bo kaj dosti koristilo državnemu proračunu, mislim pa, da tisto, kar bomo prodali, bomo trajno izgubili. Zadruge ohranjamo svoje premoženje, veste, da smo leta in leta bili trd dobitko, da smo ohranili večinsko lastništvo v deželni banki, danes lahko jasno tukaj povem, da je deželna banka ena boljših bank v tem slovenskem prostoru, kar nam tudi drugi priznavajo, dnevno povečujemo svoje komitente, dobro delamo in jaz mislim, da je ta banka in tudi bo v prihodnosti en trden temelj slovenskega zadružništva in pa tudi kmetijstva. Seveda, težko je zdaj odločati o tistem, kar pač nimamo vpliva, ampak prav je pa, da opozarjamo, da lastništvo je osnovna in temeljna zadeva in vsak kmet se zaveda, da mora biti gospodar na svoji zemlji. Kaj ti jutri lahko pride nekdo, ki je lastnik in reče, veš kaj, zdaj pa ti ne boš več tukaj, bomo dali nekomu drugemu in To se bojim, da se bo tej naši družbi zgodilo. Moram povedati, da ko sem pred leti na svoji funkciji podpredsednika Kodžeke zahajal v Bruslju, smo bili skos nekako kot Slovenija vzorčen primer. Zdaj ta zadnji čas smo malo manj vzorčen primer, tako da mi včasih kar malo narodno, vendar jaz upam, da se bo tudi to politično stanje v Sloveniji nekako popravili. Torej, banka dela. Veste, da smo v tem letu nekako tudi prevzeli odgovornost za pomembno slovensko podjetje Semenarna. Prejšnji lastniki so ga spravili podomačeno povedano na kant ali pa zapravili vso premoženje. Mi poskušamo to pomembno podjetje rešiti. Okoli 65 avtohtonih sort je tistih, ki jih Semenarna nekako leta in leta ohranja pri življenju. Če hočemo imeti samo skrbo, mi moramo imeti svoje sorte. Mi ne moramo biti odvisni od Monsanta, Pionira in ostalih. Morajo biti sorte, absolutno. Vendar pa moramo imeti tudi nekaj svojega. Tako da tu se trudimo vsi skupaj, je pa seveda to pomembno tudi, da zadruge to začutimo in da tudi Semenarno nekako vključimo maksimalno v svoj sistem. Seveda, kot sem že prej na začetku povedal, danes je nekakšen praznik tukaj, z nami so tudi nagrajenci, ki seveda jih vse skupaj tudi lepo pozdravljam. Jaz bi res želel, da so ti nagrajenci nam tudi za zgled. Torej, to vidim, ko grem po naših kmetijah, kako s ponosom naši kmetje zadružniki ta priznanja obesijo na vidna mesta.
In moram reči, da je to res dolgoletna tradicija, da v Radgoni ta priznanja podeljujemo. Vse je odvisno od ljudi. V politiki, v gospodarstvu, v zadružništvu, na kmetiji. Torej, če ljudje dobro delamo, potem so rezultati, če ne delamo, potem rezultatov ni. In pa seveda sodelovanje v družini, med sosedi, med nevladnimi organizacijami, tu vedno znova izpostavljam izjemno pomembno sodelovanje med zadružnim sistemom, potem ekonomskim temeljem in pa med zborničnim sistemom. Zdaj se veliko govori o zbornici, kaj bi spremenili tako in drugače. Jaz sem zadnjič tudi predsednici vlade, sem rekel, gledajte, ne spreminjajte tisto, kar funkcionira. Ta država ima toliko problemov, dajte tam, kjer so problemi veliki. Ne zaradi nekih političnih zgodb, ker se nekdo nekomu ne želi politično priklanjati, ga je treba pa zdaj na nek način tako ali drugače mu zmanjšati vpliv. Zbornica je izjemno pomembna, svetovalna služba, jaz se ne predstavljam, kako bi brez teh strokovnjakov nekako ta kmetijska politika bila tukaj izvajana in jaz mislim, da to zato tudi zadružniki preko zbornice v tem delu izjemno podpiramo, smo sodelovali in tudi v prihodnosti bomo pač na tem področju sodelovali. Seveda pa tudi, seveda dejansko moramo tudi dnevno nekako sodelovati slovensko aktualno politiko, jaz tu tudi ministru Dejanu Židanu res sem hvaležen, da s toliko energije pelje to kmetijsko zgodbo naprej, tudi v tem poletnem času, ko je veliko ljudi na dopustih, vidimo, da aktivno dela, marsikaj izpostavlja problematiko, se upa izpostaviti za to kmetijstvo in kar vedno tudi ni lahko in seveda tudi v tej priliki tudi sem hvaležen za vso to podporo kmetijstvo in pa tudi podeželjo. Torej, jaz res želim, danes imamo tukaj še kar veliko stvari, ko bo ta dogodek tukaj mimo, potem imamo na majhno pogostitev tukaj, vsi ste potem povabljeni tam tudi na naš razstavni prostor, v eni liniji imamo tam seminar na Kmečki glas, banka, kapitalska zadruga, zadružna zveza, potem naprej so naše zadruge, zadruga Ptuj in ostali, ste lepo povabljeni, prostor je velik, tak da lahko vsi se zvrstite, no potem boste verjetno malo pogledali sejem popovdne, pa potem se vsi srečamo pri Firbasu. To je že dolgoletna tradicija, tako da se tam potem tudi še malo poveselimo. Jaz sem res hvaležen, spoštovani zadružniki, za vso podporo, ki jo nekako tudi zadružni zvezi kažete za svojim delom vsa ta leta in vse to, kar je rezultat našega dela, je seveda brez vas ne bi bilo. Hvala lepa, da ste me poslušali, pa en lep dan vam želim. Hvala lepa. Naš gost, naslednji govornik, je povezan z večkratniki števila 3. Izvoljen je bil 12.12.2012 ob 12. Štirikrat tri torej. Vsem zadružnikom je spregovoril na 40. posvetu 5.3.2013. K besedi vabim predsednika Državnega sveta Republike Slovenije, gospoda Mitjo Bervarja. Tako je, danes smo polni nekih zgodb o številkah in res je vse to, kar se je zgodilo, kar je gospa Baš povedala, točno to se je zgodilo in ko sem šel v državni svet, sem prav razmišljal o tej stvari, kaj vse se bo zgodilo na 12. uro oziroma na 12. številko. Pa pustimo to ob strani. Najprej seveda lep pozdrav našemu gostitelju, predsedniku Zadružne zveze in pa seveda državnemu, večletnemu državnemu svetniku, gospodu Petru Vrisku. Lep pozdrav cenjenemu ministru, magistru Dejanu Židanu, vsem ostalim gostom, prijateljem zadružništva in pa seveda kaj mi je drugega reči, kot da lepo, lepo pozdravljam vse moje predhodnike in s tem seveda tudi dokazujemo, da državni svet trdno stoji za vami in za tem sejmom in da se zavedamo pomembnosti vašega delovanja. Seveda lep pozdrav tudi vsem medijem. Veliko čast mi je v bistvu, da lahko danes vas pozdravim v imenu državnega sveta in seveda v svojem imenu. Že uvodoma bi seveda rad čestitev vsem letošnjim prejemnikom priznanj, kajti verjamem, da je njihov izjemen prispevek, ki so ga dali v zadružništvo, neprecenljiv. Vsako leto so seveda med nagrajenci tudi tako imenovani stoletniki, ki pa seveda posebej jih je treba izpostaviti. V letošnjem letu je to kmetijska zadruga Naklo, ki praznuje 110 let, in pa seveda zadruga Velike Lašče, ki je stoletnik, seveda po svojemu delovanju.
Te visoke obletnice kažejo na dolgo tradicijo in seveda trdoživost zadružnega poznavalstva na Slovenskem. Glede na poslovni model, ki je preživel štiri države, vse dosedanje gospodarske krize in vse politične režime, ki so korili življenje na naših zadnjih 140 let na naši slovenski zemlji. Zadružništvo je nastalo kot odgovor na hudo gospodarsko, finančno pa lahko rečemo tudi moralno krizo, ki je pestila slovenskega človeka skozi vse čase. Svojim povezovanjem v zadruge se je zaustavila razprodaja slovenske zemlje. Kmet pa je dobil priložnost, da na svoji zemlji vztraja in dostojno preživi. Sedaj, v času globalizacije, so problemi, ki pestijo slovenskega kmeta, morda res videti malo drugače. A vendarle, zadružništvo ponuja nove možnosti in rešitve tudi za današnji čas. Ponovno se potrjuje zgodovinska izkušnja, da se zadružništvo v krizi le še krepi, da so zadružna podjetja v težavnih časih odpornejša, stabilnejša, kvalitetnejša, uspešnejša. Ker so zadruge že v samem izhodišču bolj usmerjene k kakovosti svojih članov in sodelovanju in širši družbeni skupnosti, predstavljajo model za bolj demokratičen gospodarski in pa seveda tudi družbeni razvoj. Tisto, kar je za družbo družina, je lahko za gospodarstvo zadruga. Člani se med seboj poznajo, so temeljna enota, iz katere na to izhaja vse drugo. Solidarnost, poštenost, družbena odgovornost, enakopravnost so zgodovinske preizkušene vrednote, ki omogočajo razvoj posameznika in skupnosti na bolj trajnosten način. So model prihodnosti, ki lahko pomaga iz krize, so močna podjetniška zgodba, so stara in nova ekonomska paradigma. Ker ste zadružniki lastniki, upravljavci, poslovni partneri obenem, ste v svojih poslovnih odločitvah tudi bistveno bolj odgovornejši in preudarnejši. Tudi to je eden od razlogov, da večina zadrug danes deluje pozitivno, da v zadrugah ni množičnih odpuščanj in stečajev. Primeri iz sveta kažejo, da se v zadrugah kljub recesiji še vedno zaposluje. Zadruge na svete povezujejo milijardo ljudi, ustvarjajo 100 milijonov delovnih mest, kar je več, kot jih zagotavljajo vse multinacionalke po svetu. Zadruge so tudi pri nas eden od najtrdnejših stebrov našega gospodarstva. Prednosti zadružništva se v Sloveniji ponovno zavedamo šele v zadnjih nekaj letih. Zato je več razmisleka namenjenega kvaliteti podpornega okolja, ki bi omogočilo, da bi zadružni sistem zaživel še bolje kot sedaj. Ta apel seveda mora slišati politika, da bo oblikovala ustrezno zakonodajo, pri čemer morajo pomembno vlogo odigrati tudi banke in različni finančni inštrumenti. Sprejem zakona o podpornem okolju za zadruge mora biti eden naslednjih korakov naše politike. Ta stališča seveda trdno podpira tudi državni svet. In glede na sodelovanje ministra gospoda Dejana Židana, verjamem, da vam bo to skupaj absolutno uspelo. Enakovredna obravnava pri ukrepih podpornega okolja je bistveni pogoj za trajnostni razvoj zadrug v kmetijstvu in gozdarstvu, kjer so zadruge v Sloveniji tradicionalno in najmočnejšo zastopane. Nujna je tudi dopolnitev davčne zakonodaje z vidika zadružništva, ki bo zadrugam zaradi njihove širše vloge v okolju zagotavljala ugodnosti, podobne kot so to urejene v drugih evropskih državah. Vizija naše države mora biti usmerjena v močne in uspešne zadruge. Močne zadruge povečujejo moč in vpliv kmetijstva, kot del civilne družbe pa državi pošiljajo jasne in konkretne pobude ter usmeritve na področju kmetijske politike. Kot smo poudarili na eni izmed letošnjih sej Komisije Državnega sveta za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano,
sta v programih Ministrstva za kulturo še nekako premalo omenjeni dve slovenski inštituciji, to je Zadružna zveza in Kmetijsko-gospodarska zbornica. In dobro bi bilo, da jih seveda čim bolj vključijo v delovanje. Zato se seveda v državnem svetu tudi razumemo racionalizacijo vsega, pa vendarle so potrebne tudi te smiselne in vsebinske spremembe. Prav tako smo poudarili, da država še vedno bistveno premalo energije vlaga v področje samopromocije. Dan danes velika osveščenost prebivalstva Evrope in sveta o zdravi prehrani pomeni porast prodaje izdelkov, ki so pridelani na integralen in pa seveda na trajnostni način. V Sloveniji imamo še veliko neizkoriščenih možnosti za ta razvoj v tej smeri in sam osebno podpiram vse oblike trajnostnega razvoja. Prepričan sem, da je to eden od ključnih dejavnikov na poti okrevanja naše preljube Slovenije. Hrana je seveda strateška surovina, enako pomembno kot voda. In želel bi vam povedati, da smo včeraj prav na pobudo državnega sveta uspeli v odboru državnega zbora dobiti zelo dobro in močno podporo, da se pravica do vode upiše v ustavo. Mislim, da je to pomemben menik in zavedanje, ki je potrebno tudi za prihodnje. Tisti, ki ima danes denar, kupuje rodovitno zemljo. Tako se že razprodajata Afrika in Latinska Amerika. Podnebne spremembe, suša, povodnje, neurja, naraščanje prebivalstva in širjenje mest so svetovni izzivi, ki zahtevajo povečanje proizvodnje hrane povsod tam, kjer je to mogoče. Do leta 2050 bo kar 70% ljudi na svetu živelo v mestih. Zato bo treba povečati pridelavo žit za 1 milijardo ton, prirejo mesa pa za okoli 200 milijonov ton. V tem pogledu Slovenija predstavlja zelo majhen del svetovne pridelave hrane. Vendarle, to pa ne zmanjšuje pomena dejstva, da bi morali vsaj zase pridelati dovolj hrane na lastnih površinah. Te pa v zadnjih 50 letih se zelo zaraščajo. Prav tako vse skozi pada naša samooskrba. Hrana pa se nezadržno drži. V 21. stoletju postavlja rodovitna zemlja dragocenost in hrana ter voda kot vrednota. Znani ameriški pisatelj Mark Twain je nekje zapisal: "Kupuj zemljo, te več ne delajo." Spoštovane zadružnice in zadružniki, Državni svet Republike Slovenije si vse skozi prizadeva, da so v zakonodajnem procesu stanovska stališča kmetov in zadružnikov slišana, argumentirana in upoštevana. Predsednik Zadružne zveze, gospod Peter Vrisk, dolgoletni državni svetnik, ima kot seveda svetnik veliko zaslug za to, da je aktualna zakonodaja naklonjena nadaljnemu razvoju slovenskega zadružništva. In tudi sam mislim, da je to zelo pomemben segment. Ob koncu naj omenim še, da danes mineva 140 let od sprejema prvega zakona o zadružništvu, torej 1873. Zadruge od takrat dalje na slovenskem delujejo neprekinjeno in imajo kot ena izmed pravnih oblik socialnega podjetništva edine tako dolgo tradicijo delovanja. Slovensko kmetijstvo zadružništvo je v obdobju po osamosvojitvi naredilo velike korake in ima pogumne načrte tudi v prihodnje. A brez pripadnosti, predanosti in optimizmu zvestih članov in članic, uspešen razvoj ni mogoč in ne bo mogoč. Zato ponovno čestitam vsem današnjim nagrajencem, ki so za svojim delom naredili veliko, predvsem tistim, ki bojo svoje priznanja dobili za življenjsko delo. Prav tako pa čestitam seveda Zadružni zvezi Slovenije in pa njenemu vodstvu za dosledno uspešno vodenje, vsem prisotnim pa seveda želim še uspešno bivanje na vašem sejmu in ga naprej še podoživljate tako kot vsako leto. Hvala lepa za pozornost. Hvala lepa. Seveda sem tudi za naslednjega govornika, našega gosta,
iskala povezavo številko 3. Zdaj, če sem bila uspešna, bo prikimal, sicer pa ne. Sin letos 7x3. Hčerka letos 5x3. Prikimava. Minister za kmetijstvo in okolje, magister Dejan Židan. Prosim. Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, drage zadružnice, dragi zadružniki, dovolite, da vas lepo pozdravim v svojem imenu in zlasti v imenu Ministrstva za kmetijstvo in okolje. Primerno je, da začnem svoj govor zahvalo. To, da je Slovenija celo bolje, kot smo pričakovali, uspešno izpogajala količino denarja in tudi možne ukrepe, katere bomo izvajali, bomo seveda dogovorili v naslednjih tednih, ni več nobena skrivnost. Takšni uspehi zelo hitro postanejo pozabljeni. Je pa potrebno ves čas ponavljati, zakaj nam je to uspelo. Ni nam to uspelo zato, ker je bil ta oni ali četrti minister tako zelo dober. Uspelo nam je to zato, ker smo vsaj na tem področju se nekaj naučili, da se znamo usesti za mizo, se tudi zapreti v sobo, da se ne pogovarjamo javno, ampak se v zaprtem prostoru nekatere stvari pogledamo, te stvari dogovorimo in potem skupaj izvedemo. In ta strahovita enotnost, ki jo je Slovenija pokazala napram svojim partnerjem, različnim partnerjem Evropske unije, nam je omogočila, da smo se na tem področju uspeli. Nažalost nam v tej državi takšne enotnosti na vseh področjih ne uspe ustvariti. Jaz osebno bi si jo kot minister za kmetijstvo in okolje želel zato, ker pogosto sam pri sebi tako razmišljam, da Slovenija ne potrebuje mnogo, da postane ponovno zgodba o uspehu. Vendar brez enotnosti v vsakem primeru ne bomo postali zgodba o uspehu. In zato vidite, da na področju kmetijstva izjemne napore vlagamo v to, da se skušamo kakšno stvar dogovoriti, tudi skleniti kompromis, zato ker vemo, da nam je sektor majhen in vpliven in zadosti močen pogajalec nasproti drugim sektorjem in tudi tujini je samo takrat, kadar smo enotni. To, da je kmetijstvo in tudi zadružništvo v tem trenutku temelj stabilnosti v državi, ni neka novost. To dejansko drži, to kažejo tudi podatki. In če spoštovane gospe, spoštovani gospodje, si v miru pogledate ta sejem, kaj boste opazili? Opazili boste celo nekaj več optimizma kakor lanska leta, kar je verjetno tudi zato, ker tudi kmetice in kmetje že poznajo, kaj je spogajeno do leta 2020 in da lahko nas vsaj na tem področju računajo na stabilnost. Opazi se pa še nekaj drugega. In sicer neverjetna količina inovativnosti. To je tisto, kar vedno pogosteje opažam, kaj loči naše uspešne kmetije, uspešne zadruge in uspešna podjetja od povprečnih in od neuspešnih. Če se povprečna podjetja in povprečne kmetije ves čas samo o tem pogovarjajo, kako nekaj proizvajajo, se najbolj uspešne kmetije in tudi najbolj uspešne zadruge večino časa pogovarjajo, kako to prodati, kako to uspešno prodati in kaj je tisto, kar bo kupec želel dobro plačati v naslednjem obdobju. To je razlika med povprečjem in med uspehom. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, že sedaj čestitam vsem vam, nagrajencem, jaz se zavedam, da način delovanja zadružništva je v osnovi sistem, ki ga v Sloveniji imenujemo socialno podjetništvo, nekje druge to imenujejo družbeno odgovorno podjetništvo in to je podjetništvo, ki ne temelji na tem, kako čim prej iz posamezne gospodarske družbe potegniti čim več denarja, ta se bo potem Peter Vrisk vozil tam nekje v veliki jahti, ampak ta sistem temelji na tem, da razmišlja o tem, kaj naredite, da bodo zaposleni, ki so zaposleni varni, in kaj naredite, da bodo dobavitelji varni. In definicija takega podjetništva je povsod po svetu, pa tudi v Sloveniji, družbeno odgovorno podjetništvo. Torej, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, želim vam, da ko se srečamo v kakršnikoli postavi v leto 2014, boste še vedno slovenska zgodba o uspehu. Hvala.
Hvala tudi vam. Čas je za najslavnejši del te prireditve. Uvod vanj namenjamo najprej naši naslednji gosti, predsednici uprave Deželne banke Slovenije, gospe Soni Anadoli. En lep dober dan, spoštovani zadružnice, spoštovani zadružniki, vsi visoki gostje in seveda vsi obiskovalci. Najlepša vam hvala in zahvala za to povabilo v imenu sebe in pa seveda naše Deželne banke Slovenije, ki ves ta čas nekako tam iz ozadja spremlja vse dogajanje in seveda tudi vas, naše vedno zveste komitente. Sploh v tem času, ko poznate, da se v bančništvu marsikaj dogaja, da banke pravzaprav spreminjajo tudi mogoče svojo obliko, lastništvo, ne vemo, kaj se bo še v bodoče dogajalo v našem in pa tudi v evropskem bančništvu. Vendar lahko rečem, da naša banka vse te pretrese, vse te tegobe, ki bančništvo v tem trenutku težijo, dokaj dobro prenaša. Ponosni smo, da v zadnjem letu število komitentov povečujemo hitreje, kot smo v tistih najbolj prosperitetnih letih. To kaže na to, da seveda smo banka z neko tradicijo, izhajamo iz HKS-ov, iz zadružništva in v tem trenutku nam to zelo veliko pomeni in je tudi ena velika konkurenčna prednost. Tudi vse te zadružne banke po Evropi so doživele bistveno manjše pretrese kot pa ostale velike banke in bančni sistemi. Tako da sedaj v tem času mislim, da je za našo banko prilika in priložnost, ki jo moramo seveda z obema rokama zagrabiti. Tudi zaradi tega smo včeraj sklenili dodatno ponudbo oziroma pogodbo z agrozavarovalnico, ki je specializirana prav za to področje kmetijstva in ki bo zavarovala tudi v Sloveniji pridelke, predvsem te kmetijske proizvodnje. S tem smo nekako v naši banki zaokrožili celo ponudbo finančnih storitev, tako da praktično vam lahko poservisiramo popolnoma enako kot vsaka velika domača ali pa tuja banka. Vsemu temu pripomore zadružno lastništvo. Prav to je tisto, ki nekako mogoče konvencionalno počasi prispeva k neki rasti, k povečanju, k nekem razvoju in seveda v tem trenutku je to zelo, zelo pomembno. Vsem nagrajencem, tako zadrugam kot posameznikom, se ob tej priliki iskreno zahvaljujem za vse delo, ki ste ga za ta sistem naredili in vam ob tem iskreno čestitam. Zelo sem zadovoljna, da imamo med nagrajenci tudi našo sodelovko iz banke, kar dodatno kaže na to, da smo dejansko banka, ki je povezana z zadružnim sistemom. Iskrene čestitke vsem. Vabljeni ste na naš štand, vabljeni ste v 85 poslovalnic Deželne banke po vsej Sloveniji, ki jih ne zapiramo in kjer skrbimo, da bodo naši ljudje, ki se dejansko trudijo, pač zadovoljili čim več vaših potreb in vam poservisirali vse, kar je za vas potrebno. Predvsem smo v zadnjem času ponosni na to, da smo financirali veliko kmečkih gospodarstev, raznih objektov, da smo bili premostitvena banka za številna sredstva iz subvencij in da praktično podpiramo cel ta kmetijski sektor. Čestitke še enkrat, zahvala vsem komitentov za zaupanje
v vseh teh težkih časih in seveda prijetno druženje popoldan in hvala vsem. Hvala tudi vam. Tudi pesem naj bo del uvoda, pevci poleg svojih obveznosti v šoli, službi, družini, seveda del prostega časa namenjajo ljubiteljskemu petju in ohranjanju slovenske narodne in umetelne pesmi. Prepevajo pa tudi popevke. Svojimi nastopi navdušujejo tako doma kot v tujini, to ste že prej slišali, no za svoje nastope v tujini tudi prejemajo zlata priznanja kot na primer v Slovaškem, Hrvaškem in v Italiji. Čestitke torej tudi od nas vseh in vztrajajte naprej, tako kot vztraja zadružništvo. Še čutim jo v prsi, še čutim jo v dlani. Vse okrog ljubezen, njeni dotiki smil. Z mano hodi v vetru in kamorkoli gre. In če zaris me ljubiš, pokaži, da to vidim. Vidiš, da te ljubim in vedno te bom. Ko z vetrom sem, vedno ti si z menoj. Začetka ne poznam in konca ne. A vidi, da si meni vse. Ko posteli leži, zgoda tvoja, ko posteli leži, besede tvoje bežne, nikamor ne beži, o ne, nikamor ne beži. Obljubil sem se tebi in meni si se ti. Obljubil tebi sem in meni si se ti. Brez tebe novo je vdro, nikdar se ne zbudi. Vetrom sem vedno, ti si z menoj, začetka ne poznam in konca ne, a vidi, da si meni vse. Ti si meni vse, z mano hodim vedno, in kamor grem. Yeah! In če zares me ljubiš, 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 pokaži, da to vim. Pokaži, da to vim. Daj, da to vim. Daj, da to vim. Daj, da to vim. To vim. To vim. Daj, da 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 to vim. To vim. Daj, da to vim. Letos Zadružna zveza Slovenije podeljuje po sklepu upravnega odbora 17 letnih priznanj za prispevek k razvoju zadružništva in 3 priznanja za trajen doprinos k razvoju zadružništva. Priznanja prejmejo tudi 4 zadruge ob njihovem jubileju. Skupaj 8x3, torej 24 priznanj bomo izročili. Nagrajenci s svojim delom dokazujete pripadnost zadružništvu, verjamete v zadrugo, utrjujete vlogo zadružnikov pri upravljanju zadruge in v drugih kmetijskih organizacijah. Vestno in vsestransko izpolnjujete dogovore pri sodelovanju z zadrugo. Med kmeti uživate priznanje in spoštovanje. Vaše izkušnje in trdo delo
odločilno prispevajo k razvoju in utrjevanju vloge zadružnikov v okolju. Priznanja vam bo izročil predsednik Zveze zadrug, gospod Peter Vrisk. Lepo prosim. Naj seveda opravičim gospoda ministra in tudi direktorja Pomurskega sejma, ko kličejo obveznosti, je to tako, da morajo oditi. In to seveda razumemo. Začnemo z letnimi priznanji za prispevek k razvoju zadružništva. Prejmejo pa jih Valentin Babnik, na predlog kmetijske zadruge Medvode za dobro sodelovanje z zadrugo. Njegova kmetija je usmerjena v pridelavo mleka. Posebnost te kmetije je, da je znotraj urbanega območja mesta Ljubljana. Že vrsto let si prizadeva za preselitev kmetije, ker ve, da kmetije na tem območju ne bo moč ohraniti na daljši rok. Dobro sodeluje s kmetijsko zadrugo Medvode, eden od njenih ustanoviteljev je bil njegov oče. Gospod Babnik je že 3 mandate aktivni član upravnega odbora zadruge. Bil je njen podpredsednik in predsednik odbora za mleko v zadrugi. Svojo vedrino in delavnostjo je zapisan kmetovanju in znanjem ter nasveti pripravljen pomagati drugim. Božidar Beci, na predlog kmečke zadruge Sevnica. Za dolgoletno članstvo in dobro sodelovanje z zadrugo. Vse od leta 1988, ko sta ženo Danico prevzela od staršev hribovsko kmetijo pod Razborjem, je član kmečke zadruge Sevnica. Z veliko vnemo in novimi znanji sta začela širiti proizvodnjo. Danes ima kmetija 38 hektarjev obdelovalnih površin, imajo ekološko pridelavo jajc in se ukvarjajo s proizvodnjo mleka. Letno ga pridelajo 240 tisoč litrov. Gospod Beci je aktivni član upravnega odbora kmečke zadruge Sevnica, član občinskega sveta in odbora za kmetijstvo občine Sevnica, član sveta Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, dejaven je v govedorejskem društvu v Sevnici, sodeluje pa tudi pri več društvih in organizacijah v svojem kraju. Anka de la Korda, na predlog Hmezad kmetijske zadruge Gotovlje. Za dolgoletno članstvo in dobro sodelovanje z zadrugo. Gospa de la Korda je zvesta članica te zadruge in predstavnica članov v njenih organih upravljanja. Živi in dela na manjši kmetiji. Je vedno nasmejana, pozitivna in optimistična, vneta zagovornica zadružnih načel in s takšnim odnosom pristopa tudi do ljudi. Franc de la Korda, na predlog Hmezad kmetijske zadruge Petrovče. Za dolgoletno prizadevno delo in sodelovanje z zadrugo. Gospod de la Korda je ves čas gospodarjenja na kmetiji sodeloval s to zadrugo in si prizadeval za njen razvoj. Njen član je bil od ustanovitve, aktivno je sodeloval v organih upravljanja. Po dolgoletnem uspešnem delu na kmetiji, ki jo je predal svojemu sinu, je ustvaril močno živinorejsko kmetijo in postal eden največjih rejcev mladega pitanega goveda v zadrugi. Bil je tudi član upravnega odbora gozdarske zadruge Vransko Žalec. Silvo Frešer, na predlog kmetijske zadruge Slovenska Bistrica. Za dobro sodelovanje z zadrugo. Gospod Frešer kmetuje na kmetiji, ki se pretežno ukvarja s pridelavo mleka. Kmetija leži na nadmorski višini 650 metrov na strmem terenu pod Pohorjem, kjer sta pridelava krme in dostopnost do kmetije še posebej težavna. Letno zadrugi proda 209 tisoč litrov mleka. Je dejaven član zadruge in aktiven v organih zadruge. 2 mandata je bil član nadzornega odbora zadruge.
Irena Klinkon na predlog Deželne banke Slovenije. Za prispevek k razvoju zadružništva in zadružnega bančništva v Posočju. Gospa Irena je bila rojena na kmetiji. Po gimnaziji v Tolminu je študirala na ekonomski fakulteti, leta 1982 se je zaposlila v takratni temeljni organizaciji kooperantov v Tolminu, ki je bila del enovitega podjetja Josip Graš iz Zagreba. Bila je referentka za hranilne vloge in računovodja v hranilno-kreditni službi Tolmin. Leta 1985 je postala vodja te službe, po organizacijskih preoblikovanjih in osamosvojitvi Slovenije se je leta 2005 hranilno-kreditna služba Tolmin priključila Deželni banki Slovenije. Dve leti je bila direktorica poslovne enote, nato vodja poslovalnice Tolmin in nazadnje še poslovalnice Idrija. Gospa Irena je zelo dejavna tudi v občini Tolmin. Tri mandate je bila članica nadzornega odbora občine, en mandat njegova predsednica, dva mandata je bila v nadzornem odboru Zadružne zveze Slovenije, že tretji mandat pa je predsednica nadzornega odbora Kmetijske zadruge Tolmin. Ivan Kumer na predlog Zgornje Savinske kmetijske zadruge Mozirje. Priznanje bo prevzela hčerka. Za dolgoletno predano delo v zadrugi. Ivo, kot ga kličejo, že 35 let dela v isti zadružni trgovini. Tako je spoznal vse faze delovnega procesa, od vajenca do poslovodje. Kot prodajalec in poslovodja je predan svojemu delu, skrbi za uspešno delo poslovalnice, je požrtvovalen, konstruktiven in skrben tako za kupce kot za zaposlene. Je dober svetovalec na področju repromateriala, pri gradnji in opremljanju doma in kmetij. Izkušnje nabira tudi na domačiji, na domači kmetiji v Krnici. Letos je bil izvoljen v upravni odbor zadruge. Ivan Majerič na predlog Mlekarske zadruge Ptuj. Za dobro sodelovanje zadruga in njegov prispevek k njeni rasti in razvoju. Gospod Majerič je eden od ustanovnih članov Mlekarske zadruge Ptuj. Vanjo letno odda 450 tisoč litrov mleka. Na kmetiji obdelujejo 70 hektarov travnih in njivskih površin in imajo 75 krav molznic. Je član nadzornega odbora zadruge, predtem pa je bil vsa leta namestnik člana upravnega odbora. S pozitivnim in konstruktivnim razmišljanjem je priljubljen tako v zadrugi, kot tudi v kraju, kjer živi, se je pripravljen v vsakem trenutku priskočiti na pomoč slehernemu sovaščanu. Franc Perhaj na predlog Kmetijske zadruge Velike Lašče. Gospod Franc Perhaj o pomoči žene Danice in sinov Francija in Tonija kmetuje na kmetiji, ki se ukvarja s prirejo mleka in konjerejo. V hlevu imajo 26 govedi in 12 konj. Vse od leta 1984 imajo tudi postajo za pripuste z dvema plemenskima žrebcema. Kot zbiralec mleka in šofer je bil v kmetijski zadrugi Velike Lašče zaposlen 11 let. Po letu 1992 mleko zbira kot samostojni podjetnik. Ljubezen do zemlje in kmetovanja je podedoval po starem očetu, ki je bil eden od ustanoviteljev živinorejske zadruge v letu 1913, predhodnice današnje kmetijske zadruge Velike Lašče. Anton Pirnar na predlog kmetijske zadruge Krka. Za prispevek k razvoju zadružništva na Dolenjskem in vestno delo v zadrugi, prejme priznanje. Prihaja iz Šentjurja na Dolenjskem, kjer že 20 let kmetuje na domači kmetiji. Ukvarjajo se s prirejo mleka. Kmetijski zadrugi Krka se je pridružil kot pripravnik, najprej kot kmetijski tehnik, nato kot inženir za živinorejo. Tako je začel delati na pospeševanju kmetijske proizvodnje. Danes je vodja proizvodnega območja za okolico Mirne peči in Novega mesta.
Po končanem jutranjem delu na domači kmetiji se vsak dan napoti na delo v zadrugo, ki ga opravlja vestno, z dobro voljo in optimizmom. Svoje bogate izkušnje pa z veseljem prenaša na proizvajalce in kupce. Rad ima svoje delo in ostaja zvest kmet in sodelavec. Naslednji nagrajenec je gospod Vladimir Povšič na predlog kmetijske zadruge Perutninarjev Pivka. Zanj bo prevzel priznanje predsednik nadzornega odbora zadruge. Gospod Povšič dobi priznanje za dolgoletno zavzeto delo na področju reje piščancev in aktivno sodelovanje z zadrugo. Kmetijsko gospodarstvo družine Povšič je v Grgarju pod Sveto Goro na Goriškem in obsega 17 hektarjev obdelovalnih površin. Z ženo sta se že leta 1967 odločila, da se bo kmetija usmerila pretežno v rejo piščancev. Sledijo razvoju in zahtevam tehnologije pri reje kakovostnega piščančjega mesa. Gospod Vladimir je bil eden od pobudnikov in ustanoviteljev zadruge Perutninarjev Pivka, kjer s svojimi pobudami in predlogi aktivno sodeluje pri upravljanju in nadzoru zadruge. Vse za dobrobit rejcev. Svoje znanje in izkušnje prenaša na vnuke, ki bodo nadaljevali njegovo delo. Skupaj razmišljajo o povečanju proizvodnje in preselitvi dejavnosti iz vasi na obrobje. Magister Jožef Pratnekar na predlog Koroške kmetijsko-gozdarske zadruge Slovengradec. Za prispevek pri razvoju kmetijstva in zadružništva v regiji in širše. Z družino živi na gorski kmetiji, usmerjeni v ekološko rejo plemenskih telic. Pred dvema letoma je kmetijo predal sinu. Po končani biotehniški fakulteti v Ljubljani na oddelku za zootehniko se je zaposlil na takratni kmetijski zadrugi Prevalje, kjer je prevzel vodenje lastne kmetijske proizvodne zadruge. Leta 1971 je bil imenovan za direktorja zadruge, vse do leta 1989, ko je bil izvoljen za župana občine Ravne na Koroškem. Leta 2001 je bil imenovan za direktorja kmetijsko-gozdarskega zavoda Celje in tam služboval do upokojitve leta 2007. Bil je dva mandata član upravnega odbora Zadružne zveze Slovenije, tri mandate predsednik odbora za kmetijstvo v občini Ravne na Koroškem, bil je član upravnega odbora in sveta kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, predsednik in zdaj član nadzornega odbora Koroške KGZ Slovengradec. Vse delovno obdobje si je prizadeval za razvoj podeželja, za boljše pogoje kmetovanja hribovskih in gorskih kmetij, za razvoj ekološkega kmetijstva in spodbujal sodelovanje z zamejskimi Slovenci. Dario Sirk na predlog vinske kleti Goriška Brda. Za dolgoletno, zgledno sodelovanje z zadrugo. Gospod Dario že od mladih nog dela na vinogradniški kmetiji, ki z zadrugo sodeluje že od ustanovitve dalje. S pomočjo staršev je moderniziral kmetijo in jo usmeril v vinogradništvo in sadjarstvo. Zdaj jo obdeluje svojo družino. Stalnim uvajanjem novosti in izobraževanjem je zgled učinkovitosti in naravi prijazne pridelave na kmetiji, ki ima večino površin na strmih legah. Ob delu na kmetiji vedno najde čas tudi za dejavnosti in skupne akcije v okolju, kjer živi. Letos je bil izvoljen za predsednika nadzornega odbora vinske kleti Goriška Brda, saj s svojo profesionalnostjo in delavnostjo uživa veliko zaupanje med ljudmi. Vladimir Toš na predlog kmetijske zadruge Ptuj. Tudi on dobi priznanje za zavzeto dolgoletno delo v zadrugi. Kot kmečki sin se je odločil za trgovski poklic, ki ga je končal leta 1975 in svojo prizadevnostjo in znanjem prevzel vodenje poslovalnice kmetijske zadruge Ptuj v Vitomarcih, nato v Juršincih. Kasneje je znanje dopolnjeval na področju fitofarmacevtskih sredstev in prevzel vodenje te blagovne znamke v centralnem skladišču zadruge na Ptuju. Iz ljubezni do vinske trte se je vključil v skupnost trsničarjev in drevesničarjev
Juršinci, aktivno deloval v organih skupnosti in tudi sam vzgajal sadilni material. Je znan vinogradnik in strokovni svetovalec v zadrugi, priljubljen med sodelavci in kupci v poslovnem centru v Podlehniku. V prostem času je aktiven član društva Janeza Puha v organih občine in drugih društvih. Matjaž Volk na predlog zadruge Vina Kras Sežana. Za prispevek k razvoju kmetijstva in dobro sodelovanje z zadrugo. Svojo družino živi in dela na 100 hektarov veliki kmetiji, kjer se ukvarjajo s poljedelstvom in živinorejo. Je aktiven član zadruge, 3 mandate član upravnega odbora zadruge, zelo deljaven je širše, saj je svetnik občine Divača. V prejšnjem mandatu je bil predsednik odbora iz postave Sežana Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Alojz Vrzel ali Vrzel? Upam. Vrzel, hvala lepa. Na predlog Kmetijske zadruge Radgona. Za dolgoletno zgledno sodelovanje z zadrugo. Ženo in 3 otroki kmetuje na 88 hektarjev veliki kmetiji. Ukvarjajo se živinorejsko, poljedelsko proizvodnjo, glavna panoga je prireja mleka. Prodajajo plemenske telice, teleta, polščine in vzrejajo konje, ljutomerski kasač. Kmetija letno pridela 430 tisoč litrov mleka in sodi med največje pridelovalce ekstra kakovostnega mleka v zadrugi. Vse tržne viške prodajo preko zadruge, s katero imajo sklenjeno dolgoročno pogodbo. V zadrugi kupijo večino repromaterijala, potrebnega za proizvodnjo. Gospod Alojz dejavno sodeluje v organih zadruge. Drugi mandat je član upravnega odbora. Tatjana Zupan na predlog Kmetijsko-gozdarske zadruge Sava Lesce. Prejme priznanje za dolgoletno, uspešno, strokovno delo v zadrugi. Gospa Tatjana deluje v zadružništvu že 27 let. Od leta 1986 je zaposlena v tej zadrugi. Med študijem se je izpopolnjevala v sadovnjaku Resje, od leta 1997 je vodja tega sadovnjaka. V 90-ih letih je bila predsednica upravnega odbora zadruge Lesce, dolgoletna članica upravnega odbora GIS sadjarstva in odbora za sadjarstvo pri Zadružni zvezi Slovenije. Je predsednica sadjarskega društva Gorenske in članica upravnega odbora strokovnega sadjarskega društva Slovenije. Od leta 2011 je članica sekcije za sadjarstvo pri GZS in odbora za sadjarstvo in zelenjadarstvo. V vseh letih je delovala v različnih strokovnih odborih in društvih, kjer je svoje strokovno znanje in dolgoletne izkušnje v sadjarstvu delila kot članica kolektiva Zadruge Lesce. To so bila letna priznanja za prispevek k razvoju zadružništva. Zdaj pa bomo izročili še priznanja za trajen doprinos k razvoju zadružništva. Prejmejo jih Bogomir Bajt na predlog Kmetijske zadruge Križe. Želimo mu seveda čimprejšnje okrevanje. Naj pa povemo, da prejme to priznanje za doprinos k razvoju zadruge in zadružništva na Gorenjskem. Gospod Bogomir je začel kmetovati leta 1970, ko je ustvaril svojo lastno kmetijo usmerjeno v živinorejo. Na kmetiji, ki jo je lani predal sinu, se ukvarjajo z vzrejo pujskov in rejo prašičev pitancev, rejo govejih pitancev in kokoši nesnic. Poleg osnovne kmetijske dejavnosti imajo tudi dopolnilno dejavnost, klanje prašičev, predelava mesa in peka odojkov. Kmetija uspešno sodeluje s kmetijsko zadrugo Križe. Gospod Bajt je njen dolgoletni aktivni član in predsednik zadruge. Bil je član sveta Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, več mandatov član svetov njene območne enote v Kranju in predsednik odbora iz postave Tržič. Vse skozi si je prizadeval za dobrobit kmetov, kmetijske zadruge, razvoj kmetijstva in ohranjanje podeželja. Kot predsednik zadruge je kljub krizi spodbujal investicije, ki so v korist članom, zaposlenim in kupcem, ter zagotavljajo uspešen razvoj zadruge tudi v prihodnje. S
Stane Cvetežar na predlog Kmetijsko-gozdarske zadruge Litija. Za doprinos k razvoju zadruge in zadružništva v Litiji in okolici. Gospod Cvetežar je v tej zadrugi zaposlen od leta 1972. Najprej je bil delovodja v kmetijski proizvodnji, nato je napredoval na delovno mesto vodje posestva Grmače. S spremembami v organizaciji zadruge je prevzel naloge vodje kmetijske proizvodnje. Kot vodja je odgovoren za celotno kmetijsko proizvodnjo, kamor sodijo kooperacija, odkupi mleka, živine, kmetijskih pridelkov in lastna kmetijska proizvodnja. Vse skozi je aktivno sodeloval pri razvoju in preoblikovanju zadruge. Bil dejaven v organih upravljanja zadruge, kot član upravnega odbora, zadnja dva mandata tudi podpredsednik zadruge. Aktivno se je vključil v različne oblike združenj z področja kmetijstva, sodeloval v različnih društvih in pri delu v organih Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. V 41 letih dela v zadrugi je s svojim zavzetim strokovnim delom pomembno pripomogel k uspešnemu poslovanju zadruge, uvajal tehnološke in organizacijske novosti na posestvu in svoje znanje nesebično prenašal na sodelavce in kmete, s katerimi je sodeloval na litijskem področju. Letos gospod Cvetežar delo v zadrugi zaključuje in bo svoje bogato znanje in veliko ljubezen do kmetijstva predal sodelavcem. Janez Šuštršič na predlog Kmetijske zadruge Medvode. Za doprinos k razvoju zadruge, zadružništva in kmetijstva. Gospod Šuštršič je dolgoletni član in tretji mandat predsednik te zadruge. Svojim aktivnim delovanjem so ustvarja gospodarsko, stabilno, finančno, uspešno podobo zadruge z jasnimi cilji in usmeritvami za prihodnje. Ves čas predsedovanja zadrugi je dejaven pri delu Zadružne zveze Slovenije in Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Pri slednji vse od njene ustanovitve. Je svetnik in član upravnega odbora zbornice. Dejaven je tudi v okolju, kjer živi, saj je vse od ustanovitve član občinskega sveta občine Medvode, bil je tudi predsednik društva Slovensko kmečko gibanje. S svojimi bogatimi izkušnjami sodeluje pri razvoju slovenskega kmetijstva, njegovem normativnem urejanju in pri pripravi zakonov, vse v dobro kmetov in vseh, ki se ukvarjajo s kmetijstvom. Je nesebičen, veder, pripravljen priskočiti na pomoč in z nasveti pomagati vsem. Pomaga tudi svojemu sinu, ki mu je pred 7 leti predal kmetijo. Spoštuje načeli solidarnosti in vzajemnosti, saj meni, da je kmetijstvo panoga, ki daje rezultate na dolgi rok in je pomemben dejavnik poselitve podeželja, njegove gospodarske vloge, ohranjanja kulture, jezika in običajev naroda. In kot smo rekli, priznanje o posebni priložnosti prejmejo tudi 4 zadruge. Te so pomembna podjetja kmetov na podeželju. V njih si prizadevajo slediti razvoju, ohranjati poseljeno podeželje, skrbijo za nadaljevanje tradicije in lepo obdelano kulturno krajino. Nagrajene zadruge so motor razvoja kraja, regije in prebivalcev v okolju, v katerem delujejo. Predstavniki zadrug, ki letos obhajajo okrogle obletnice delovanja, pa bodo prevzeli priznanja. Najstarejša je, kot smo že danes slišali in veliko od vas jih tudi že ve, Kmetijska zadruga Naklo, ki je aktivna že 110 let. Predsednik zadruge gospod Janko Jeglič prevzema priznanje. Alpski značaj gorenjske pokrajine je že odnegdaj usmerjal njene prebivalce v živinorejo in prirejo mleka. Z izboljšanjem prometnih povezav pa se je še povečalo zanimanje za mleko in mlečne izdelke pri trgovcih iz Trsta, Opatije in Dunaja. Težke razmere so povezale kmete v interesu, da bodo s skupnim nastopom na trgu lažje tržili svoje pridelke. Vse to so bili razlogi, da je bila na območju današnje zadruge leta 1903 ustanovljena mlekarska zadruga v Naklem, ki je v prvem letu svojega delovanja povezala 27 članov. Ti so na dan oddali 200 litrov mleka. Mlekarska zadruga je med prvo in drugo svetovno vojno doživljala uspone in padce ter bila večkrat preimenovana. V letu 1948 je bila ustanovljena Kmetijska zadruga Naklo kot pravna naslednica mlekarske zadruge.
Danes je glavna dejavnost kmetijske zadruge Naklo odkup mleka in živine. Zadruga letno ustvari 3 milijone evrov prihodkov, večino z odkupom mleka, saj letno odkupi več kakor 8 milijonov litrov mleka. Združuje 109 članov in ima 2 zaposleni, v lasti pa ima 110 hektarjev njiv ter 83 hektarjev travnikov in pašnikov. V vseh teh letih je kmetijsko zadružništvo koristno služilo tako kmetom zadružnikom, kmetijskim proizvajalcem, zaposlenim v zadrugi, kot širši družbeni skupnosti. Kmetijska zadruga Naklo namerava tudi v prihodnje skrbeti za redni odkup kmetijskih pridelkov svojih članov ter za ustrezno zastopanje svojih članov v združenjih in skupnostih. Kmetijska zadruga Velike Lašče deluje 100 let. Predsednik zadruge je gospod Ivan Levstik in bo prevzel priznanje. Za Velike Lašče je bilo zgodovinsko pomembno leto 1913, saj so dobile status trga. Tega leta je bila na pobudo 32 članov ustanovljena živinorejska zadruga. Njen cilj je bil izboljšati plemensko vrednost živine in dvigniti mlečnost domačih krav. Leta 1928 se je na pobudo Ivana Puclja, takratnega ministra za kmetijstvo, dejavnost zadruge razširila v mlekarsko zadrugo. Cilja pa sta bila odkup mleka in izdelovanje sira. Po letu 1945 se je oblikovalo 5 zadrug, Velike Lašče, Dvorska vas, Karlovica, Rop in Turjak. Leta 1960 se je vseh 5 zadrug združilo v kmetijsko zadrugo Velike Lašče. Danes so dejavnosti zadruge trgovina na drobno, odkup mleka, odkup in klanje živinje, prodaja mesa in mesnih izdelkov, oskrba kmetov s kmetijskimi repromateriali ter gostinske storitve. Zadruga združuje 116 članov in 43 zaposlenih. Letno ustvari skoraj 6 milijonov evrov prihodka. Zadruga je večkrat posodobila vse 3 trgovine in klavnico. V letu 2010 je odprla nov zadružni trgovski center, v katerem so poleg 2 trgovin, gostinski lokal in prostori poslovalnice Deželne banke Slovenije. Zadruga vsa leta, kljub raznim gospodarskim težavam, deluje uspešno, za kar gre zahvala članom zadruge, zaposlenim in občanom. Kmetijska zadruga Laško ima letos 60-letnico. Predsednik zadruge je gospod Zoran Kramer, ki bo prevzel priznanje. Laška zadruga je bila ustanovljena 8.3.1953, trojke se nas kar držijo, z združitvijo 2 manjših zadrug, Rifin Gost in Marija Gradec. Kasneje so se pripojili še zadruga Rečica, Jurklošter, Rimske Toplice, obrtno podjetje Meso Laško in posestvo Rimske Toplice. S 1. januarjem 2003 pa še KZ Dol pri Hrastniku. Zadruga združuje in povezuje svoje člane in druge kmetije na območju občin Laško, Radeče, Hrastnik in Trbovlje. Združuje več dejavnosti, kot so odkup mleka, odkup živine, jagnjet, prašičev in lesa. Ima dolgoletno tradicijo organizatorja Rejko Koši Nesnic, proizvodnje jajc in lastno sortirnico. Lani je ustvarila skoraj 13 milijonov evrov prihodkov, povezuje več kot 250 članov in ima 105 zaposlenih. Z lastnimi trgovinami z živili, kmetijskim in drugim materialom pokriva celotno območje delovanja zadruge. Poleg tega ima razvejano transportno dejavnost, ukvarja se tudi s pripravo toplih in hladnih malic, slovi po tradiciji, znanju in izkušnjah proizvodnje mesa in mesnih izdelkov. Blagovni znamki, okus nad okusi in v sožitju z naravo, združujeta starodavno znanje in mojsterstvo posebnih receptur naših dedov, sodobno tehnologijo in sožitje z neokrnjeno naravo. Kmetijska zadruga Perutninarjev Pivka ima 20 let. Priznanje bo prevzela direktorica zadruge, gospa Jadranka Morel.
Ta zadruga je nastala kot pravna naslednica TOK kooperacije, ki je deloval v okviru perutninarskega kombinata Pivka. Njegova naloga je bila organiziranje pitanja piščancev pri rejcih na podlagi sklenjenih pogodb. Po sprejetju zakona o zadrugah so se rejci, ki so bili prej organizirani v društvo perutninarjev Primorske, odločili in začeli z ustanavljanjem zadruge, ki je na začetku štela 129 članov. V okviru zadruge je delovala tudi hranilno-kreditna služba, ki je bila pomemben finančni steber poslovanja zadruge in celotne Pivke. S preoblikovanjem perutninarskega kombinata Pivka v delniško družbo so zadružniki postali lastniki 43% kapitala družbe. Svoje lastništvo zadruga ohranja še danes kot večinska lastnica Pivke, družbe pooblaščenke, ki ima v Pivki perutninarstvo d.d. 43% kapitala. Danes zadruga šteje 51 članov in je specializirana zadruga za rejo in organizacijo reje piščancev za zakol. Združuje rejce iz Severne Primorske in Notranjsko-Kraške regije, ti svojo dejavnostjo krijejo potrebe pri proizvodnji brojlerjev za znanega kupca, kar rejcem zagotavlja številne prednosti. Poleg pogodbene vzreje piščancev za zakol pa zadruga del svoje proizvodnje namenja vzreji jarkic nesnic za nadaljno prodajo. Hvala lepa, gospod Vrisk, hvala lepa tudi vam seveda in iskrene čestitke še enkrat vsem prejemnikom priznanj, ki vam seveda podarjamo tudi eno lepo pesem. Ampak rada bi vas povabila, po tej pesmi, ki jo bomo zdaj le slišali, da pridete vsi, ki ste prejeli priznanja, tule sem za skupno fotografijo, se veste, vam v spomin, pa seveda za arhiv Zadružne zveze Slovenije, da bodo lahko tudi prihodnji rodovi pogledali in rekli, a tile so bili in tega poznam in dober je bil. Tako po fotografiranju, pa kot ste slišali, ste prijazno vabljeni, da skupaj nazdravimo pred dvorano v zvini vinske kleti Goriška Brda in poskusimo dobrote kmečkih žena iz Gornje Radgone. Še danes in jutri pa ste vabljeni, da obiščete sodelavke in sodelavce Zadružne zveze Slovenije na razstavnem prostoru v hali B. Spoštovani, tretjega dne naj bi Bog ustvaril zemljo in ločil vodovje od neba, s čimer so nastali trije osnovni deli sveta. Nebo, morje in kopno. Naj vam nebo nakloni takšno vreme, kot ga boste v tistem trenutku potrebovali. Naj morje ostane simbol dopusta in naj bo dosegljivo vsakomor, ki bo to želel. In na kopnem naj bo domač pridelek za zdravje in v zadovoljstvo vseh. Prijazen dan še naprej, vokalna skupina in spiritu. Hvala za prekrasen nastop in prosim še za eno pesem. In kot vidim, boste vmes tudi nekateri lahko že nazdravili, drugi pa takoj po pesmi. Slovin, Slovinca vabi, če sem ubit ne gabi. Naj pride gorco k nam, smo dobre volje tam. Naj pride gorco k nam, smo dobre volje tam. Visoke so gorice in žlatne so trtice, ki pri nas rastejo, nam vince dajejo. Ki pri nas rastejo, nam vince dajejo. Po pameti ga pimo, da pamet ne zgubimo. Kak grdo bi to blob, ne vidli kam domov.